Predstavljamo vozilo Škoda Octavia, letnik izdelave 2020, 158 tisoč proloženimi kilometri. Zadnji spuščni lanec, brez znakov korozije, prema zadaj, nepoškodovana, zadaj desno, vzmeter blažilnik v odličnem stanju, enako na levi, vzmeter blažilnik odlično hranjena, rezervar za gorivo nepoškodovan, zaščita podvozja na desni strani, ter na levi strani, nepoškodovana, spredje levo, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse v odličnem stanju, enako na desni, roka manšeta, končniki vzmetenje, vse odlično hranjena, zaščita pod motorjem nepoškodovana, odbijač spredaj, ima nekaj prask na desnem delu. Ostalo je nepoškodovano. Vratišče spredaj levo, brez poškodb. Pneumatika letnik 2023 z 8 mm profila. Vrak vozila na levi nepoškodovan. Vratišče zadaj levo, brez poškodb. Pneumatika letnik 2022 z 5,6 mm profila. Odbijač zadaj. Nepoškodovan, vratišče zadaj desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2022 za 6,1 mm profila. Prag vozila na desni, nepoškodovan, vratišče spredje desno, brez poškodb, pneumatika letnik 2023 7,9 mm profila.